Pozdravljeni, jaz sem coach dr. Marton in danes bom razložil, kako se pravilno dogovoriš za zmenek in kaj pomeni, če ženska reče, da bi se mogoče dobila s tabo. Namreč vsakemu od nas je že kdaj zgodilo, da nam je ženska odpovedala dogovorjen zmenek bodi si dan prej ali uro pred odhodom in zmeraj z nekim izgovorom, kot na primer, da ji je umrl maček, da je zbolela, da mora prijateljico peljati nekam, da ima neke obveznosti, na katere je pozabila in jo in sploh tisoč in en izgovor. Ali pa še huje, da se punca sploh ne pojavi na zmenku. Zato je zelo važno, na kakšen način se boš dogovoril za zmenek, da boš zmanjšal možnosti zavrnitve, oziroma tega, da se ženska sploh ne pojavi na dogovorjenem mestu. V večini primerov, ko ženska prekliče zmenek, je to zaradi tega, ker se za zmenek nisi dogovoril na pravilen način, ali pa ker generalno ni imela resničnega zanimanja za tebe. No, nasvet, ki ti ga bom zdaj dal, ti bo pomagal prepoznati ženske, ki nimajo resničnega interesa za tebe od tistih, ki ga imajo. Zato, da ne zapravljaš čas, denar in živce za ženske, ki te samo izkoriščajo za pozornost. Kot prvo naj povem, da če se ženska resnično želi dobiti s tabo, bo naredila vse v njeni moči, da se bo s tabo dejansko dobila. Če boš uporabil moj način dogovarjanja za zmenek, boš le redko dobil neprijeten klic ali sporočilo, da zmenek odpade, zaradi tega ali onega razloga, ker boš že v štartu ocenil, ali ima ženska resnični interes za tebe ali samo išče tvojo pozornost. In s tisto, ki ga nima, se sploh ne boš zmenil. Odličen primer sem opisal v prejšnjem videu, ko sem opisal reakcijo dveh različnih žensk, ki sem jih jaz poskušal zapeljati. Ena je pokazala interes in druga ne. Če še nisi poslušal prejšnji video, ti ga priporočam. Naslov videa je, na kaj moraš biti pozoren, ko se dopisuje žensko. Torej, ko se dopisuje žensko, se z njo pogovarjaš po telefonu ali v živo in si jo pripravljen povabiti na zmenek, boš temu pristopil takole. Po parih odpiralnih stavkih, kako si in podobno, bla bla, ji poveš direktno, da bi se rad dobil z njo na pijači, ker ti deluje privlačna ali simpatična in da ima čas. Ne sprašujo za točno določen dan, da bi se dobila, kot na primer, ali bi šla z mano na pijačo v torek, vprašaj, da ima čas in ona bo razmislila in ti povedala za točno določen dan ali dneve, kdaj je prosta in potem se dogovorita za dan, ko imata oba čas na voljo. Drži se izključno tega načina, kot sem ti povedal. Kajti, če bo žensko vprašal za točno določen dan, je velika možnost, da bo ravno takrat imela neke obveznosti. Naprimer, ti jo vprašaš direktno za recimo sredo, a bi se dobila v sredo ob 8 in ona odgovori, da ima ravno takrat nekaj v službi, da ne more. In kaj si s tem naredil? Dobil si zavrnitev. In zdaj, če boš nadaljeval spraševati, recimo, a bi se pol lahko dobila v četrtek, pa ona reče, da ima tudi takrat nekaj, pa ti rečeš, da lahko pol v soboto, si že vse pokvaril. Zakaj? Zato, ker če imaš ti vsak dan na voljo, boš te ženski dal vedeti, da se ti v življenju ne dogaja nič, da imaš zmeraj čas, da očito nimaš drugih žensk, s katerimi bi se videval, nimaš prijateljev in podobno. Tudi, če je temu res tako, je zelo pomembno, da ne pustiš tak vtis. Delovati moraš kot človek, ki živi življenje s polno žlico. Ne kot nekdo, ki doma živi sam z mačkami, za zabavo igra video igrice in gleda porindže. Zato, če imaš kaj soli v glavi, se drži mojega načina, ki sem ga povedal zgoraj. Torej, žensko vprašaš za pijačo na način, kot sem ti povedal, in če ženska nima interesa, da bi šla s tabo na zmenek, ti ne bo znala povedati, kdaj ima čas in bo lagala, da je zasedena, ter da se ti bo že oglasila, ko bo prosta. S tako ne izgublja časa, nisi ji všeč in nima interesa, da bi se dobila s tabo. Raje porabi čas za neko drugo, ki bo dejansko imela interes, da se dobita. Zato se torej za zmenek dogovarja samo žensko, ki pokaže interes. Kako presodiš, če ženska ima interes, sem odlično opisal v prejšnjem videu, zato še enkrat, če te zanima, kako presoditi, a jo zanimaš ali ne, pojdi poslušati moj prejšnji video. Zdaj pa pozor, nikoli ne spremi mogoče za zmenek. Kaj pomeni ta mogoče? To pomeni, da če ženska reče, da bi se lahko dobila s tabo mogoče v petek ali mogoče naslednjo sredo in podobno, takrat prekliči vabilo. Ko slišiš ali prebereš besedo mogoče bi lahko takrat in takrat, povleci nazaj povabilo za zmenek z besedami. Aha, vidim, da si napolno zasedena. Daj se bova zmenila raje kdaj drugič, ko boš točno vedela, da imaš čas. Naj ti zdaj razložim, kaj pomeni mogoče. Ko ti ženska odgovori, da bi se mogoče lahko dobila s tabo, je to zaradi tega, ker jo ne zanimaš dovolj. Nisi dovolj privlačen, da bi se s tabo zmenila za pravi zmenek in ta njen mogoče bo uporabila v svojo korist.
Kako? Čisto enostavno. Ti vprašaš žensko, naj ti pove, da ima čas, da se dobita, in ona ti odgovori, mogoče lahko v petek ti sporočim. Kot sem že omenil prej, mogoče pomeni, da ji nisi dovolj všeč in ta mogoče igra v njeno korist, če boš sprejel mogoče za zmenek. Ženska ti bo rekla mogoče zato, da te bo izrabila kot rezervni plan za svoje interese. Ona je v tem primeru že zmenjena z nekom ta petek, nekim drugim fantom, prijateljico ali karkoli, in če te osebe, s katerimi se je zmenila, odpovejo, takrat ti bo rekla, da se lahko dobita. To ženska uporabi, ko te hoče izkoristiti samo za pozornost. Kot sem omenil prej, da boš rezervni plan. Ko ti ženska reče, mogoče bi se lahko dobila takrat in takrat in ti to sprejmeš, si izgubil dvakrat. Prvič, ker si s tem, ko si sprejel, da bi se mogoče dobila, dal vedeti, da se ti nič ne dogaja v tvojem življenju, da imaš časa na pretek in da tvoj čas nima nobene vrednosti. Namreč moški, ki ima pošlihtane zadeve, ne bo čakal žensko, a si bo vzela čas, da se dobita ali ne. Preveč je zaseden z delom, hobiji in drugimi ženskami. Tudi če temu ni tako, ne smeš dajati vtisa, da si dolgočasen moški, ki se mu nič ne dogaja v življenju, zato se moraš lažno predstavljati, kot da nimaš časa, pa čeprav ga imaš na pretek. Temu se reče, da igraš lažno visoko vrednost. To tudi ženske počnejo velikokrat, zato naj ti ne bo bed. Ženske ne marajo dolgočasih moških. Zato nikoli ne sprejmi mogoče za zmenek. Drugič, ko sprejmeš mogoče za zmenek, si se postavil v vlogo nekoga, ki ima manjšo vrednost od osebe, s katero se želiš dobiti. Saj ti čakaš njo, kdaj se te bo usmilila in si vzela čas. Ona nima resnega namena se dobiti s tabo, zato ti je rekla mogoče in če ji slučajno odpadejo plani, zmenek ali dogodek, na katerega je želela iti, takrat se bo dobila s tabo in to bo zaradi čisto drugačnih razlogov, kot so tvoji. Ti si jo prišel zapeljevati, a ona je prišla samo zato, ker je to bolje kot biti doma med štirimi zidovi. Dobila bo brezplačno pijačo, tvojo pozornost in karkoli si še nameraval početi z njo, da jo impresioniraš. A šanse, da jo osvojiš, so zelo, zelo majhne, skoraj nične. Zato odsvetuje mogoče zmenek, redko kdaj boš imel kaj od tega. V večini primerov, če do zmenka sploh pride, boš samo izgubljal čas in denar. Torej, ko ti ženska reče, mogoče imam čas takrat in takrat, prekliči povabilo nazaj in ji povej, da se bosta dobila kdaj drugič, ko bo imela več časa. No, če si dejansko všeč in ima interes iti s tabo na zmenek, bo po teh besedah spremenila mogoče v ne, saj mislim, da bi lahko prišla v sredo ob 8. Če pa interesa nima, bo tvoj preklic povabila sprejela z v redu. Če si dobil odgovor, mogoče imam čas takrat in takrat, ter si upošteval moj nasvet, da povabilo prekličeš, boš nadaljeval takole. Počakal boš 2 tedna in jo povabil ponovno. Če tudi takrat dobiš odgovor mogoče ali ne vem, nisem sigurna, karkoli, kar ni zmenek zagotovo, ponovno prekličeš povabilo in ji poveš, naj te ona sama kontaktira, ko bo vedela, kdaj ima čas, da se dobita. Nato zaključiš pogovor ali dopisovanje. Nikoli več jo ne kontaktiraš zatem. Povedal si ji, naj te kontaktira, ko bo vedela, kdaj ima čas in drži se tega, dokler te ona ne kontaktira prva. In zgodilo se bo dvoje. Ali te bo kontaktirala ali pa nikoli več ne bosta govorila. V vsakem primeru si zmagal. Če je kontaktiraš prvi, a pred tem si povedal, naj se ti javi, ko bo vedela, kdaj ima čas, boš izpadel obupanec, slabič in nekdo, ki nima nobenih drugih opcij z ženskami, kar je pa za ostale ženske najbolj odbijajoče. Tako boš izgubil vse šanse, da gre s tabo kdaj na zmenek in bo na tebe gledala kot na prijatelja. Prav tako ne sprejmi zmenek in vabilo prekliči, ko ti ženska reče, ja, najbrž bom imela čas v torek zvečer, ampak me prej pokliči, ne vem, če bom lahko. To enako pomeni kot mogoče zmenek. Nima interesa in se te hoče znebiti na lahek način. Ali pa ji bo služil kot rezerva, če ji odpadejo plani z drugimi. Če sprejmeš, se slišijo prej, boš zagotovo izvisel, ženska se ti ne bo oglasila, rekla bo, da je nekaj prišlo vmes, ali pa mogoče bosta šla na zmenek, ker nje prvotni plan odpadel. V vsakem primeru je to za tebe slabo. Prav tako so pri tem posledice enake kot za mogoče zmenek. Ženska bo dobila občutek, da se ti nič ne dogaja v življenju. Zato, ko se meni z žensko za zmenek, se zmeni samo tako, kot sem svetoval na začetku. Če si na primer z žensko govoril v ponedeljek in se zmenil z njo za zmenek v petek zvečer, je zelo važno, da jo ne kontaktiraš vmes. Nimaš jo kaj klicariti, pisati SMS sporočila vmes ali težiti na Facebooku. Šanse so, da boš s tem samo uničil vse skupaj in na koncu do zmenka sploh ne bo prišlo. Videla se bosta v petek in ni razloga, da jo kontaktiraš prej.
Niti pod razno jo ne smeš kontaktirati dan prej ali na isti dan z vprašanjem, a zmenek še velja. To je največja neumnost, ki jo lahko narediš. Izpade boš nesiguren v sebe in zna se zgoditi, da ti bo na ta SMS ali klic odgovorila z ne vem, še bomo videli, ker si jo kontaktiral pred zmenkom, si pokvaril vse svojim nesigurnim obnašanjem. Prej bi se še dobila s tabo, zdaj pa te želje nima več. Zato, ko se zmeniš za zmenek, si dovolj samozavesten in prepričan, da se bo pojavila na zmenku, ne bojiš se, da je ne bo. Obnašati se moraš, kot da se ti nikoli ni zgodilo, da so te ženske v preteklosti oslovile pred zmenkom in da si navajen, da se zmeraj pojavijo na zmenku. Tudi če temu ni tako in si dobil odpovedi zmenka v preteklosti, se moraš obnašati, kot da se ti to nikoli ni zgodilo. Zato, da ne narediš neumnosti z obupnim nesamozavestnim vedenjem in tako pokvariš že dogovorjen zmenek. Zna se zgoditi, da se zmeni žensko tako, kot sem svetoval. Oba vesta, da prijata recimo v torek in na dan zmenka te ženska kontaktira, da je nekaj prišlo vmes. Če se je resnično nekaj zgodilo in ne more priti na zmenek, a dejansko je to res želela, ti bo zraven povedala, če se lahko dobita kdaj drugič in ti predlagala nek drugi dan. Če to naredi, potem spremi zmenek. Če pa te kontaktira samo z nekaj prišlo vmes, ne bo mogla priti na zmenek in ne ponudi, da se dobita kjer drugi dan, potem taki osebi sploh ne odpisuj in jo nikoli več ne kontaktiraj. Izguba časa, nima resničnega interesa, da bi se dobila s tabo, nisi ji všeč. Raje probaj zapeljati katero drugo žensko, pri kateri imaš možnosti. Naj dodam še eno važno stvar, ko se meniš za uro zmenka, se zmeraj zmeni za večerne ure. Nikoli ne spremi jutrni zmenek, nič ne bo od tega. To bo samo prijateljski klepet ob kavici. Zmenek mora biti po 18. uri, da bo dejansko občutek, da je zmenek. Zakaj zmenek proti večeru ali zvečer? Zato, da imata oba čas, da se zmenka kaj razvije. Če greste na zmenek ob 3. popoldne, je velika verjetnost, da bo ženska kasneje imela še neke obveznosti in se ji bo mudilo, da odide zmenka. Zato se drži mojega nasveta. Prav tako, če se dobita zjutraj ali popoldan, to deluje bolj prijateljsko. Prava akcija se zmeraj dogaja zvečer, vsaj na začetku. Tako, naročite se na moj kanal in spremljajte moje nadaljne video vsebine, kjer bom govoril o vseh temah, ki se navezujejo na zapeljevanje žensk, zdravih partnerskih odnosih in na splošno o vseh temah povezanih z ljubeznijo. Lep pozdrav!